The Shattered. Ok. Sí. Koliko pa vam pa te predstavim? Jaz trebam predstavitev, ja. Ja, a si prelen, da bi vstal, pa... Ok. Pozdravljeni, dragi dame, gospodje, da podošli! Nazaj, na mojem kanalu. ja, vem, da se še dolg časa nismo videli in tudi zdaj, kad to gledate, je ta video zelo star, ker sem druge. Tukaj z mano je danes Domen. Danes je prav poseben dan, ker sem se odločil narediti nekaj, ker sem se odločil narediti že v prejšnjem videu, ki je bil objavljen par tednov nazaj. Ampak, v glavnem, kukarkol, zdolno bova brala vse vaše ideje, ki si jih dal za moj 2-minute weekend. Ja. Pa Domen bo zeditil cel video, oziroma Domen je zeditil ta video, ki bi zdali gledati. Tako da čekaj, bo vrčno zeditil. Ok, dva kameška, red papir, kdo bo začel. Wow! Igraj Fortnite, resno. jaz tega se še v življenju nisem igral. In tudi ne... Lightroom, tri vprašaji. To je... ok. Program za fotkeditor. Ja. Lahko narediš room tour. Pač, itak sem že s tem v svoji sobi. In room tour je full basic in jaz delam basic video. V večini primera včasih, kaj čeka, no. Vlogi se varite. Nima sveze. Lahko nam pokažeš, kako narediti timelapse s telefonom. S telefonom. Pa res, opa. Greš v Apple fotoaparata in pač daš tam na timelapse, opa. Pa ne, tudi hyperlapse piše. Lahko greš pa v Play Store oziroma App Store, kjerkoli sistem uporabljaš. Mogoče Windows Store. No judgment. Pa pol poiščeš timelapse, pa je Lapsit. Aplikacija dobra, ne da 3 evre, pač brez veze. Ali pa Microsoft Hyperlapse Mobile. Ta je dober, ki stabilizira neki svoje. Ok, ti si na vrsti. Enkrat lahko objaviš svoje bloopers. Sem že! Kako se uspešno naučiti celotno snov za maturo v 2 minutah? Rip, Peter. Spreš knjigo, začneš brati. Ponavljaš? Lahko pa narediš fulno tabelco. Kaj že? Toman, to se nauči celotno snov za maturo. V 2 minutah. Ok, ustavaš čas, začneš brat. Upočasniš čas. Ne, brez veze. Če ga ustavaš, ne boš nikoli do 2 minuti prišel. Ja se, in pol imaš še 59, en minuto pa 59 sekund zase. A ti dobro? Ok, dobro. Nej ti bo. Smagu si, Toman. Čestitke. Všeč so mi spacey na tem. Ja, ne tudi. Lahko postaneš prank na svoje najboljše frende. Ne moram! Zakaj? Ker imam samo enega najboljšega prijatelja. Lahko bi snemal parkour. Ja, Domen, snemi parkour. 2011. Plank. Ne, to je planking. A ja, planking! Ok. Oddaja. Za... Ideja, Domen. Eni pač pišejo hiter in po nesreči kliknejo OK zraven nija. Sej vsi veste, da lahko tam 3 pikce kliknete pa edit. Domen, eni... Tudi na Facebooku. Eni imajo življenje in ne zapravi velik čas za komentiranje mojega videa. Moraš razumeti vidi. Slovenščina se je vedno prijela pa prudno. Oddaja za video. Ideja. Video. Ideja. Video. Salte, salte, kaskaderstvo in skakanje ali pa vožnja iz horba. Hriba, Domen. Puharje. Dobra sledka. In se vozi dol. O, viral tutorial. To moram še narediti, ampak to bo malo bolj pač po video posvečen virolo, ker virol je zelo pomembna tema. Če je bila ideja za danes, ampak... Ja, ampak... Ni šlo. Ja. Nima zveze, zakaj.
naslednji. Red, I tried to follow James Charles makeup tutorial. Vse, kar lahko rečem je, so pigmented. Ne vem, kdo je James Charles. Naprej. Prank call. Le, pšššš, pranki so. Živja. Dang it! Oh my god! Bil sem prankan! Čekaj, a te lahko naduo ta prank? To je šalca prihodnost. Get pranked! Ok, gremo naprej, da se bo tega, jaz se res ne prenašam. Ok, nima zveze. Urš ne mara basic. Basic stvari. Ja. Vse, kar ni cool za njega, je basic. Vse, kar je basic, je cool za njega. Daj. Naredi obrvi s pomočjo svinčnika. Ok. Naredi video, kako izvajaš parkirišče. To je bil un, pa že. Autokorekt. Fun. Ta komentar mi je všeč. Dobiš like. Splezaj kam, da ti bo tako dangerous ali neki. Naj tvoji Instagram sledilci odločajo zate za en dan. To bi bilo zabavno. Basic. Ne. To so že vsi naredili. A si bil kdaj v Mariboru? Piše, zdravo Urh, a si bil danes drgač v Mariboru. Ne, nisem bil, vse sem napisal. A si drgač bil kdaj v Mariboru? Ja. V centru. Prvnem kurnem znamenju. Si bil pri Mariborskem koloseju? A tam je kolosej. Ja, si se začel ukvarjati s parkurom? Ne. Ne. Zakaj, ker si na streho spleza? On že skozi posod pleza. Tako, povsod. Snemi Fortnite, plz, če hočeš na težim. Pa zdaj, težiš ali ne? Ker če težiš, pol ja, ampak če pa napišeš, da ne, pa brez vize. Aha. Ideja, kako posneti kvaliteten video s slabo opremo. To je zelo dobro, tem bom tudi naredil video. Ampak, long story short. Napiš, kva je slaba oprema zate. Verjetno telefon. Ker telefon je dobra oprema zate. Ja, sam pač svetlava je pomembna. Lahko bi eno ono barbiko naročila, veš, kaj ima tukle kamera. In s tista posnela vlog. To me predstavljaj si, kako bi skrila, če bi tako z barbiko hodil po centru Ljubljane. In govoril nje. Boljš kaj s kamero. Ne! Stokrat boljš. Ne! Ok, this video was brought to you by ti. Ja, to je ledeni čaj. Kjer ima vsak pokrovček na vrhu plastenke. In pod pokrovčkom vsakega se skriva koda, katero lahko upišete spletno stran, katero imate v descriptionu, razen če je doma pozabil dat. Ne še. Ne bodi širi. Če ste žrebeni, lahko zadanete Bluetooth zvočnike, slušalke in pa 2 stopnici za LaFest festival v Srbiji. Kiba. Če hočeš, lahko dobiš ta pokrovček in participiraš v nagradni igri. Ega bom tudi tudi. Ok. Ker če več ledenih čajev kupaš, lahko več kot noter daš. Aha, jaz smo tu 2. Aha, še eno. Jaz smo več čanski ti, Domen. Ne. Ok, zdravi, Domen. Čini. Ne, čini. Kaj ti to? A se moram meso čini? Ja. Zato tega, ker Urh noče reči, da lajkite video, če vam je bil všeč, če vam ni bil všeč. Ne, še tega nikoli ne rečem. Ni treba. Ne basic. Nič.
Pač, logično je, da boš lajkal video, če ti je všeč. Kaj mora pa drugim ljudem reči, lajkajte video, ki v bistvu že če naš. Dobimo 5000 lajkov, bo Urh naredil slime tutorial. Vidi, komi 1000 sem jih dobil, ok, dobro, niti bo. Ja, vsi linki so v... Descriptionu. Ne, v hlačah. Srečno. A zdaj moram iti do kepa. Ja, lahko. Bom tle. Kaj bliže sebe, ker se ti ne da hoditi dobre kamere.